Okay. Dobrodošli v novo video. Danes snemamo ocenjevanje ženskih izdelkov, ceno, ne? Neki tažga, ja. Ceno bomo ocenjevali, da vidimo, če se danemo pravo ceno ženskih izdelkov. Pritisnite like, napišite v komentarje, kako ste vi uganali, oziroma če ste uganali. In pa seveda, gremo v ta video. Ok, prvi izdelek. Ok, prvi izdelek. Prvi izdelek imamo peglo. Aha, za lase! Juge, kako se reče? Curls. Kodre. Kodre. Nijem pojma, to je vroče po moje, pa se dal kodre. Zgleda po moje, ni tak čip, po moje ni. 99 evrov. Jaz rečem 99 evrov. Zdaj to je lahko... Ne. Ja. Le to. A ja. 45. To je zdaj lahko tako, ali full čip, shit. Za 10 evrov, ali pa 100 evrov. Kdo je pa zadev? Tada... Bravo! Okay. Gospa nam je dala nek izdelek. Tampon. Cena, koliko je tamponov? Si že dal pravo tampon? Si že dal pravo tampon? Ne se vem, si že šel kdaj za punco po tampon? Tukaj. Ja, to ja. Ok, koliko misliš, da cena? Ja, jaz sem zelo slab spomin. To je problem. Jaz bi rekel tako 5, 9 in 6, jaz sem. Ne, 6 evrov. Jaz pa rečem... 4 evre 45. Ok, tisko je bolj zadev, dobi točko. Ne, to je tako. Ko? Prvi, kaj je to zgled? Naslednji izdelek. Ok, kaj je to, Eriks? Modrček. Ki mi je že zelo znano. Modrček. To je, mislim... Ja, to je za ženske imajo iskreno tuk različnih izdelkov, ko imajo tuk različnih izdelkov. Pa, tako so vsem, se mi zdi. Najdeš. Pa je ta je še ščim. Tak da... Tade... Ni uporaben. Je uporaben. Po moje je tole 2,99€. 12€. 8€. Ok, sem rekel 2,99€. Ok, tisko je zadevo, da je točka. Kaj pa to? Zaščita pred vročino do 230 stopinj. Kva? A to se lahko zakuriš roko, moja. Ojoj, ne, si to na roko dajati. Kje je ogen, kakšen? To se namažeš, preden greš v solarij, ne? Uporaba pred česanjem. In sušenjem las, razdelite en, dva brizga izdelka v vlažne lase. Ok, za lase nekaj. Zakaj ima, kak je, kak? 3,60€. 3,60€, ti nis bil nikoli še v trgovini, to je tako. Jaz bi dal 3,60€. 14,99€. Sam res, to je kar, ne? Ne, to niso od mene, sliš. Mislim, si. Jem rekel, da je 10. Ti? 10. 10. Zato so vse ženske broke. Oh, okay. A, to je ono za nohte, mislim, da je. Yeah. To je ba toksik! A uve luč! O, ma g! A jaz pa gre? Glavno, to si nalakiraš, pa daš spod. To so neke lučke, ko ti svetijo, pa ti moja prej nohte, ne? Nohte posušijo. Ne, jel? Ne. Ja, za nohte, ful lepo. Jaz bi tudi imel nohte. Kar noč ne vejo. Mislim, imam, ampak. Kaj ti misliš? 30. Jaz rečem 150 evrov. Ne, 30. Jaz pa rečem 22 evrov. Hvala, točno ta model. Maskara, ne? A maskara, jaz vedno maskara rečem. Ko se reče? Maskarara. Šminka. To je za trepance, ne? Mhm, jaz so še naredil. A si upaš? Sem ja, jaz si, a ne, sem vas uštil. Odpri, čak še, odpri. Pak, no, ne. Yeah. Maš da še, veš? Kako je še neko, ne? A daš še men? To zapremo, ne? Ne, mislim, če te obolel za... Ti mu boš oko zvrti. Uj! Evo, takole. Kaj te še malo prvi? Ne, prosim. Dobar. Duo, drugače res, tako to, mislim. Lepa, lepa je. Tak, tak. Kaj zdaj imaš pol. Kaj, make-up, no make-up. Kaj daš še na to, prosim? Ker bom še doma zdaj, veš? Sorry. Več kot 5 evrov ne mora biti moja. No, jaz rečem 15 evrov. Da. Res? 15. Kaj sem jaz tako čisto? 20. Jaz rečem 4 evrov, 99. Dobra, šminka. Šminka, za usnice. Pa... Jaz rečem 2 evra po to. A to pa ti je po ceni. Čakaj, čakaj, daj sem da vidim, če je kakaj sam. Tale je po moje 22 centov. Kako? O, daj jo. Ne, to je 8 evrov.
Hvala, ki ste gledali ta video. Če ta video pride do 2500 lajkov, snemamo drugi del teh proizvodov. Ne, jaz ne. Da, lajkite ta video, subscribe se na Džunin kanal. Ne pozabite napisati, ko vam je šlo spodaj, če ste zadel več kaj jaz. In seveda, kliknite ta video, ki ga Džungla priporoča, in ta video, ki ga mi priporočam. Tugile se pa subscribite, pa kliknite zvončka, pozvončkite se, pofočkite se v komentarjih, pa se vidimo naslednjič. Čau! Ajde!